V Šmarješkem župnišču so ob živahnem klepetu vnovič poskrbele za lepo število adventnih venčkov. Vsako leto prihajam. Enkrat sem manjkala, ampak zaradi službenih obveznosti, drugače pa če se le dale pridem. Zato, ker mi je to veselje. Ker sem bila v vrtcu v službi in veliko imam teh ročnih spretnosti in to je men nekaj najlepšega. Podružiti, pa delati, pa ideje nabirati. Vsaka nekaj ve, vsaka nekaj zna in to vse skupaj naredimo. Mi se družimo že kar ene 8-9 let. To ustvarjamo zato, ker rade. Se družimo in pa zato, da je lep adventni čas. Redna udeleženka družabnega večera je tudi Martina Zupan. Enega imamo v kuhinji, da ob nedeljah imamo kosilo, da prežgemo svečke. Eno je na vratih, to, da se že od zoni vid, ne, simbol. Enega dam pa na grob. Pri izdelavi najrazličnejših venčkov, ki naznanjajo, kot pravi, čas pričakovanja, se ji je tokrat pridružila vnukinja. Všeč mi je ustvarjanje in zelo rada ustvarjam in ja, me je povabilo k tem, da sodelujem pri tem. Zvrhano mero ročnih spretnosti sta pokazali tudi sestri Nika in Ema. Težko je pri zavijanju te stvari, drugače pa ne. Koliko si jih pa naredila? Ne vem, 4. Večino venčkov so članice z vnukinjami pri nedeljski maši namenile za prostovoljne prispevke. To je en lep, čudovit slovenski običaj, kjer uporabljamo zelenje, ki je že simbol pomladi. To pomeni, da zima nima zadnje besede. Ne? 4 svečke pa predstavljajo simbol svetlobe, dodaja. Ravno zdaj so najkrajši dnevi, največ noči je in ljudje dobesedno hrepenimo po naravni svetlobi, da bi bilo več svetlobe. In Božič predstavlja ravno to, da svetloba pride na svet. Vse 4 svečke bodo letos zagorele teden dni pred božično nedeljo.